S čarobnim rikom odpreva veko noči. Odložila je obleko in šla v gozd. Pod olistanimi drevesnimi orjaki je rodila dotik. Lasje so trajali v polmraku. Trajali so, neprezrti, skoraj da odluščeni od telesa. Njena stopala so bila na tihem, toplem, zazrta v gostoto krvi. Njen glas je zahajal na robove nosnic, da je dihal, slišal, videl, dihal. Izkopala se je iz besed, človeku povrnila nedolžnost, ga zavihtela v ponos, stopila van, ga prevedla v jezik zemlje. Bila je milost, milost, ki sedi v razpoki. Spoštovani in cenjene, Simona Kopinšek. Simona, tebe si drznem vprašati. Si misliš, da si nezamenljivo ti, vselej ti, si kdaj brezimna, nešteta, ja, kot zrna? Ja, vsako jutro, ko se zbudim, sem nekdo drug. Ampak kosti so še pa vedno iste. Kosti ostajajo. Je poezija vzpenjanje, padanje, je nepristanek. Kaj je poezija zate, ker jo tako scela misliš? Ja, jaz imam eno veliko obsesijo, odkar sem pravzaprav padla kot iskra, ne, na zemljo, v telo. In to je, da še vedno mislim, da sem ptica in se vzpenjam previsoko in potem, ko pade, me noge bolijo. Ja. Poezija je vzpenjanje in padanje. Jaz sem po trenutno v življenju, se oproščam zaradi sline, jaz sem po trenutno v življenju v tistem obdobju, kjer se učim svobode sredine in letanja razprtih kril v enih zelo, zelo omejenih, začrtanih mejah, ki sem si jih določila sama. In tukaj se moja svoboda šele začenja. Tako da, če želiš visoko, moraš globoko. Prihodnik je precej iracionalen, se mi zdi. Še prvih kapelj ne zmore in vendar je ponosen in se prsi. Ti pišeš sedanjik večino časa. Je v tukajšnjem življenje popolnejše, zanesljivo je pristnejše. In sprašujem prek Miklavža Komelja, prek njegovih verzov tedaj, je čutenje dovolj za obstajanje? Je zate dovolj? Nikakor ne. Nikakor ne. Zato, ker čutenje je zame še vseeno preveč zapisano telesu. Ne? In če želim v tisto, kjer se samo res počutim doma, torej v zlitje z Božjim, z večnim, z absolutom, potem je treba si drzniti iti onkraj stvari, presegati čutenje, ne? Ker to so vseeno zelo mesene stvari. In ko sem tukaj, sem zver, ko grem pa čez to, pa postanem nekdo drug. Zelo iskrena sem. Vem, vselej si. Morajo biti možgani goli, goli uma, razuma, da vzljubijo svobodo. Ja. Simona, brata, bosta ob tvojem boku zvenela, ti pa takisto. Ona dva nista videla, kaj jo čaka, ko sta prišla sem. Jaz pa tudi ne. Brala bom poezijo iz svoje zadnje knjige, sedme knjige Lom glasu, ki sem jo posvetila očetu in mami in ljubezni. To je ne tema moje literature, ampak tema mojega življenja. In prinašam sporočilo in vztrajam pri njem in bom vztrajala pri njem do konca in to je oprostiti, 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 karkoli se zgodi, ker če nenehno mečemo krivde in zamere, potem se veš, da si igramo samo tenis.
Spoštovana praznina, že dolgo ti pišem. Si slišala, da je poletje posmodilo življenje? Žalost si je najela sobe povsod in se hrani z vsem, kar je mogoče odgrizniti. Včeraj sem videla. Glodala je otroška ušesa in ko plašč odevala vsakogar, ki je hotel vdihniti za krik Stoj! Tudi k meni se seli. Plazi se skozi odprtine za zrak in hoče še v moje usta. Spoštovana praznina, me lahko obiščeš, ko si tukaj, ne more vstopiti nihče drug. Black to light, back to light. Preutelešanje. Ponavljanja so preživeta, pomislim. Ko želim z besedami krajšati razdalje. Prečkati nevidne ceste, kjer prehod zahteva oprijemanje angelske dlani. A čas ljubi druge bolj kakor sebe in potem je soroden ljudem. Bojim se le še njihove neprekinjene prijaznosti, saj terja budnost, napoveduje rane, ko jezik postane dovolj mehak za lizanje. In napovedi sončnih dni, ki jim ni videti konca. Raje imam sivino, pomirja, dopušča. Sredi napol izgubljenega dne ne bo obarva drugače. Ga odmakne zemlji. Odmeri prostor za vdih pred večno zadnjim potopom. Kdo pravi, da ljudje nismo iz morja? Iz morja maternice stečemo v eone trenutkov. Raztegujemo možnosti za preiskovanje teme. Le včasih, ko je voda v telesu z valom neba, se razpoka zapolni. Odtenek svetlobe zaboli kot v porodnem kanalu. Danes sem tukaj in puščam sled. Safari. Julija, pojdi na safari. Plačal ga bo z zasluženim denarjem moža, ki bo za nakup zvezkov sinu septembra obiral jabolka. Potem, ko bo zapustil delavnico krvavih potnih srak. Safari, safari. Kjer slone in tigre zamenjajo živeči od pesti riža na dan. Veš, metek tvoje puške stane več od teh zrn, ki jih boš čevlji za 430 evrov stlačil v zemljo, ki te drži. Psu s kladivom raztrešči lobanjo, in še tolči, ko te bo z razpolovljenim jezikom iz ljubezni lizal po obrazu. Iz čiste želje po zevanju notranjosti s težkim čevljem zmečkaj žabo, ki se vrača tja, kjer se je prvič razdala. Ptici raztrgaj kljun in ji otrgaj krila. Vsako posebej in peresa zveži v lovilca sanj,
ga obesi nad posteljo, v kateri devičiš očetove ljubezni lačne mladenke. So to tvoje sanje, človek? Teličku izkoplji oči. Fetu se svetlobe izplakni v straniščno školko, čisto, dešeče po šmarnicah. In otrokom, ki vzamejo žemljo, ker nimajo ničesar dati v usta, odsekaj dlani in za njimi pošli dobro trenirane sledilce, ki jih občasno hraniš z udarci. Izruvaj vsa drevesa, kobili razsekaj obraz, izruvaj srce, človek. In bo mir. Ko me poljubiš, se zaziblje zemlja in plazovi sipljejo častne kroge. Veter kot nočni otrok leže v nedrja žalujk in joče. Tudi ti jočeš nič, ko odhajam. Ne objameš me. Prevečkrat si bil pregnan. Ukrivljen na silo kot staro drevo, da bi ne znal razumeti. Zato me ne pogledaš, ko z razvezanimi vezavkami zapuščam tvoj dom. Veš, da največ vidi tisti, ki ima razloge za čezmerna spregledanja. Prevečkrat so ti razbelili oči, da bi verjel, da so oblike le obleke notranjosti. Zato jočeš nič. Ker veš, odšla sem, da se lahko vrnem. Prinašavka kave v zrnu zore. Opoldne dojilja moje dojke se ti ne odmikajo. Pred mrakom šepetavka se do polnoči izgovorim v priležnico. Za vsako zavrnitvijo me vzljubiš v bližino. V tvoji beli postelji. Preveliki za samoto, se bova poljubljala do otrplosti in devičila strahove. Poskus interpretacije popolnosti. Tvoje drobne kosti, ki se ugrezajo v mehkobo mojega telesa. Brazgotino, ki ti čelo deli na več in manj. Prste, ki mi čez dan odpirajo vrata in pred polnočjo razpirajo sramne ustnice. Jezik, ki ga ne zmanjka. V istem telesu vedno znova razkritja. To je kimanje, ko se strinjava. Robec, ki ga moči dež in si z njim brišeš nos. Tišino, ko se voziva po znani poti. Globino glasu, ko mi pripoveduješ v filmih Davida Lynch-a. Kako me gledaš, ko si na drugi strani mize slačim plet in ne razkrivam vrat. To je prihajanje, prihajaj. Ravnotežje, ki si naju je izbralo. Von,
ki nastaja, ko se skoraj na tleh nežno mačje drgneva. Primožu, v drevoredu slišati to stran, srce, grem, sem dolgo na poti, v votlino duše, v obleki za ples z vetrom. Na vrtu, kjer sva prvič nekdo tretji in prvi med nama. Govorim, česar ne izrečeš, zato veš, da te začenjam ljubiti. Nad nama freske nebes, v pozabljenem dvorcu, ki ga je konec tedna lizalo sonce, sva se pustila ujeti glasovom. Vzeli so mi jezik in trebuh, tebi seme in uho. Neptun je sedel sredi ribnika, ob robu njegove gladine sva krožila. Si ga tudi ti vprašal, če se nama posmehuje z vabilom in trizobom ubran? Tukaj bi rada ostala. Še? Je rekla tja še? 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 Malo še. Naravnost skozi spomin. Leonarda Coena sem danes peljala pod Pohorje. Z njegovimi besedami sva se poslavljala od mladosti in snežne skorje, izpod katere kukajo mlada drevesa, in odtisi srnjakovih kopit. Svetlobni snopiči so v gozdne prostore risali kozmične tunele in za hip sem stopila vanje. V skoraj vojne dni, ko še nisem razlikovala med prvo sobotno sireno in opozorilom pred letalskim napadom, v predšolsko poletje, ko sem se bala spustiti s kolesom, z mamo sva šli peš, vsaka svojim srebrnim in starim oboboku. Za sabo sem vlekla leseno raco. Postala je moja prva ptica. Si milovala otekline od udarcev. Nanje polagala mokro kostanjevo listje in poskušala razumeti. Danes razumem, zakaj me prekinjanje tišine boli in zakaj se še bojim prijaznih ljudi. Spominjajo me name. Spomnim se nemškega očarja, ki se je neke nedelje zatekel na naše dvorišče. Skozi vratno steklo sem odkrivala pogum, ko se mi je bližal. Potem se je igral z bratovo žogo in mi predstavil praznino. Ure sem gledala ribe v potoku in se prepirala z ribiči, ki so jih hranili iz ljubezni. Spomnim se bombonov iz lekarne, do nje sem hodila po tirnicah, ki so se pogosto tresle. Pred vlakom se je bilo treba umakniti. Nepremišljen skok bi se končal kot krvav spomin na otroka, rojenega v letu po Titovi smrti. Kdo bi vedel, kaj bi mi krasilo lobanjo? Odrgnine v koži, lasje, vzorci, če bi kdo vedel, da sem razseljena.
bi up obupa imel toliko ozemlja v meni? Bi drugačna resničnost luni vzela moč? Bi? Leonard, letos je snežilo kot v letih moje rasti. Neke zime sem bosa, skoraj gola bežala pred zverjo. A luna me je spregledala in moj vonj je prekrila rosa zemljinih oči. Na njivi za hišo je tisto leto zrastla najlepša koruza. Hvala lepa.